Njegove lekcije so najtežje, najgloblje, najbolj modre, ampak ko ti Saturn da roko, to pomeni bravo maestro. To se redko zgodi, ampak ko da roko, to je bravo maestro. Si tudi ti eden tistih, ki je mnenja, da je astrologija nekaj, s čimer si pomagamo napovedovati prihodnost? Ali pa je astrologija morda nekaj, s čimer so si pomagala že ljudstva v času Mezopotamije? Kaj je astrologija zares dandanes in kako nam lahko pomaga, mi bo v današnjem klepetu razkrila astrologinja Ana Malenica. Na tebi pa je, da se odločiš, kako boš na astrologijo gledal oziroma gledala po poslušanju oziroma gledanju te današnje epizode. Ana, pozdravljena. Pozdravljena, Nives. Izjemno me veseli, da nama je tako na hitro in tako kratkem času uspelo najti en termin, da ste vi uspeli organizirati si prevoz in se pripeljati iz Metlike in da imava danes lahko ta pogovor. Ja, veste, da jaz živim eno odmaknjeno življenje in se izogibam kakršnikoli takih pojavam v javnosti, ampak tudi to veste, da ste meni pri srcu in ko sem slišala, da ste na začetku neke te kariere, absolutno ne bi mogla odkloniti. In sem tako bila za. Ali tako se odzivam v življenju, ali sem za, ali pa nisem nikoli. Tako da, evo, tu sem in če je dobra želja, je tudi pot. Hvala, Ana. Da Metlika ni na koncu sveta. Ne. Ampak, tako da ni, predno so avtobusi, so vlaki. Jaz sem se poslužila teh organiziranih prevozov. Malo se bilo prezgodaj za mene, malo sem utrujena, ampak idemo dalje. Astrologik sem vedno pripravljena po gasu. Dobro. Potem predlagam, da greva kar po gasu. Po gasu. S prvim vprašanjem, ki ga postavim vsaki gosti oziroma gostu. Kdo je Ana? Ana je oseba stara 72 let, prepričana, da nekako krmari svoje življenje, ampak glede na to moje horoskopsko znamenje dvojčice, ki je sestavljeno iz para dveh bratov, tako tudi jaz ravnam. Še vedno nisem prepričana, da krmarim svoje življenje, ker večina ljudi bo v teh naslednjih, recimo 22 letih ugotovila, kaj je njihovo življenje. Tako tudi jaz danes se sprašujem, kaj je pravzaprav v mojem življenju najbolj pomembno. In tisto, kar je samo astrologija. V njo fanatično verjamem, tudi tako se obnašam, tako živim v duhu astrologije. Prestara sem, da bi uresničila neke svoje sanje, ki sem jih imela, da bi se astrologija začela učiti se otroci v vrtcu, v osnovni šoli, v srednji šoli. Ljudje ne poznajo niti pomena astrologije, niti koristi, kaj pomeni, da poznaš astrologijo. Astrologa ni vedeževanje. Človek je narejen iz istega testa, kot so zvezde. Isto se obnašamo kot zvezde, tega pa ne priznavamo. Jaz, ki imam take simpatične ali nesimpatične zdravstvene diagnoze, sem se danes zjutraj pogovarjala z eno medicinsko sestro, ki me je peljala, in sem rekla, škoda, da bi medicina, če bi imela odnos do astrologije bolj odprt, če bi jo sprejemala kot znanost, koliko bi se denarja prišparalo v zavarovalnicah na te preiskave. Iz horoskopa se marsikaj da odkriti. O astrologiji jaz lahko govorim ure in ure, pa bo, ne vem, verjetno bom povedala samo delček tistega,
kar bi, koliko imamo na razpolago, 1 uro časa, da bi predstavila, kaj je astrologija. Vsekakor ni vedeževanje. Škoda je, da se danes rojevajo astrologi tako kot gobe po dežju. Vikend tečaji, omejen si na uro, ne pripraviš se za svojega klienta, ne pristopaš nekako znanstveno, da prvo tebi mora biti jasno kot astrologu, kaj govoriš, da iz natalne karte si ustvariš neko podobo, neko zgodbo, neki narativ, kako ta oseba zgleda, kaj ta oseba čuti, kaj ta oseba počne. To ne moreš v 1 uri. Moraš nekaj ur se poglobiti, zanalizirati, da ti je jasno, da to osebo vizualiziraš v svoji glavi, da čutiš njeno bolečino, da vidiš, kje so odprte možnosti za veselje, za radost, da potegneš iz horoskopa tisto pozitivno in da sprejmeš tisto, kar je negativno. Ker eno in drugo ne izgine. To bi bila Ana. Torej, stara sem 72 let, učila sem se astrologijo pri Miletu Duporu, začela sem v takih nedolžnih najstniških letih, 15 let sem bila stara. In od takrat me spremlja, manj ali več, sem se ukvarjala z raznimi poklici, ker mogoče se nisem upala, pa sem imela tudi vzgojo tako, vse veste, starši želijo za svoje otroke najboljše, ne? En poklic, ki ti ponuja neko varnost. Jaz sem drugače prometni inženir, čeprav nikoli nisem delala v stroki, ampak sem bila v menedžmentu, imela sem trgovino zdravo hrano. Takrat smo se spoznali. Tako smo se spomnite, ja. No to je, da k meni nobeden ne pride prvič pa zadnjič, redko kdaj. Tako da jaz imam, k meni ljudje pridejo, mislim, duša pokliče dušo. Na ta način k meni ljudje prihajajo. Spomnim se najnega prvega srečanja, to je bilo leta 2012, Ana. Zadnjič še enkrat sem gledala zapiske, kaj sem si takrat zapisala. Koliko let nazaj? Toliko let nazaj. In dejansko sem kar postala taka čustvena. Dejansko je toliko enih stvari, ki ste jih takrat povedala, šele kasneje dobilo pomen, oziroma sem jih lahko razumela, nekaterih pa verjetno še ne, jih še bom. Pa vam bom pol kasneje povedala, kaj vse ste že takrat lahko iz moje rojstne karte razbrali. In iz tega se mi poraja vprašanje, Ana, kdo je dober astrolog? To je lahko verjetno tako različen odgovor, kakor bom različnih ljudi vprašala, ne? Ampak nekako sem ob vas, kamor se vedno obračam, kadar se čutim, da sem na nekem razpotju, dobila občutek, da je zame dober astrolog tisti, ki zna tisto, kar vidi, prebere v karti, povezati z življenjem. In mene vedno znova navdahnejo vaše zgodbe povezane z mitologijo. Kako sta pravzaprav astrologija pa mitologija, če tako zelo nasplošno rečem, povezani? Jaz bi prvo rekla, da v čem je magija astrologije? V razlagi astrologa. Ker 2 astrologa isto natalno karto bosta prebrala drugače. Prvo, da se navežem na to, da sva se mi 2 srečali 2012. leta, verjetno je to bilo v obdobju pred mojo komo. Tako je. Jaz sem se začela resno jemati astrologijo oziroma
razmišljati oziroma sprejeti dejstvo, da je to edina pot v življenju, ki jo jaz imam. Da vsi dogodki, vse, kar sem v življenju delala, sem se odmikala od astrologije, ampak narava ali ta kozmična inteligenca, kot jaz jo imenujem, a veste, ima način, da doseže tisto, kar so ti vile rejnice ob rojstvu podarile. Ni šlo drugače, jaz nisem imela nobenih simptomov, živela sem zdravo sem se hranila, srce se ustavilo, z namenom, da razmislim, da začnem resno jemati svoje življenje in svojo usodo, in to je astrologija. Kar se tiče, zakaj veliko vpletam v svoje analize, ravno mitologijo, pa bom omenila, meni zelo zanimajo področje filozofije. Recimo Platon, Pitagora, so bili veliki ljubitelji astrologije. Omenili ste, da so Babilonci v Mezopotamiji, so bili začetki astrologije, potem se je to preneslo na Grčijo, na Rim. In vse te mitološke zgodbe iz Grčije, iz Rima, so tako globoke, filozofske, in vsaka ima neki globlji pomen, kot samo ta mitološka zgodba. Pa če govorimo, recimo začnemo o grški mitologiji, omenimo Aresa, boga vojne, a ne? Marsa. Skozi to, če bereš med vrsticami, spoznaš astrologijo. In tiskajo pravi astrolog, po moje, razen, da bi moral poznati tudi astronomijo, bi zelo dobro moral poznati zgodovino. Ker zgodovina uči. Zgodovina uči. Zato mi je tako pri srcu, zato najdem veliko odgovorov. Takrat, ko je meni neznano, ko se spustim v neko analizo, ki me spremlja, najrajše se ukvarjam zvečer, sem bitje, ki ima težave s spanjem, in s horoskopom, z natalno karto me pospremi v posteljo, razmišljam, velikokrat vstanem po noči, da razkrijem nekaj, kar se mi po glavi mota, in najdem odgovore. Jaz dejansko živim z astrologijo. Lahko sem utrujena, pa mislim, da sem deloholik, ampak ko se usedem za računalnik, kot da, ne vem, se rodi neka nova oseba, ki je mlada, ki ima, ne vem, vizije, ki ima tisočenih sanj, ki ima želje, in takrat vse zmorem. To je neverjetno. Da se priklopite na vir. Ja. Neverjetno, kako jaz doživljam astrologijo. Tako bi jaz lahko rekla, kot je ta moja gospa Barbara rekla, Barbara prije Ane in Barbara po Ani, bi jaz rekla, obstaja Ana pred komo in Ana po komi. Iz kome sem jaz prišla neka druga osebnost. Ana, vi ste imeli obsmrtno izkušnjo. Vi ste napisali knjigo o tem, kako se kliče knjiga. Jaz sem to knjigo prinesla s sabo. Ta knjiga je resnično doživela par podnatisov. To je Duša na razpotju. Malo si jo oglejte. Pa vam tudi podarim, da jo boste prebrala. Hvala. Ko opisala sem to svoje bivanje na odhodu, izkušnje, v kateri sem jaz videla recimo mojega učitelja. Vidite, jaz nosim za vratom moj kozmični kod, nikoli ga dol ne snamem. To izkušnjo mi je razkrijo Dupor.
Torej sem se srečala z osebami, ki so pustili pečat na moji osebnosti. Osebo, ki me je vzgojila, osebo, ki je moja biološka mama. Neverjetno je, da jaz sem odraščala pri krušni materi in sem gojila zelo globoko zamero do moje mame vprašanja, zakaj si me dala od sebe. Po komi je to izginilo. Dojela sem ozadje te zgodbe, a ne. Tako da mislim, da je knjiga, ki se splača prebrati. Zagotovo. Vas zanima, kje sem jo odprla? No, to je še nekaj, a veste, kje ste odprla? Takrat sem dojela, zakaj v sedanjem življenju tako rada odhajam v kino. Eden od poklicev, s katerim sem se želela ukvarjati, je bilo snemanje zgodovinskih filmov. Ko je prišel moj čas za izbiro poklica, se je namesto mene odločila moja teta. Jaz si nisem upala niti povedati, še manj pa ugovarjati njeni odločitvi, da moram končati neko konkretno šolo v navednicah. Moja želja, da bi študirala stare jezike, grščino in latinščino, književnost in umetnostno zgodovino, zanjo ni bila pomembna. In tako naprej. Točno to, kar smo prej govorili. To sem želela povedati. Recimo, moje knjige niso tako bralne, verjetno ne spremlja niti pravi marketing, niti naredim promocije, enostavno se izogibam javnosti, ampak tisti, ki preberejo, recimo piše mi dolga pisma in pravijo, da odprejo knjigo, na kjerkoli strani odprejo knjigo, v trenutku, ko iščejo neki odgovor, to, kar ste vi zdaj povedala. Odgovor, kdo je Ana, to, Ja. kaj sem želela. Ja. Grščino pa latinščino. Evo. In moja teta je rekla, da pesniki končajo pod mostom. Ja, morajo biti dovolj obupani, da pišejo take Tako. sonete, a ne? Ana, ampak vi pišete tudi za otroke? Ja, veste, koliko imam jaz pravljic? Jaz sem en velik otrok, dvojček je v astrologiji otrok. Jaz sem otrok, imam enega otroka v sebi, ki verjetno nikoli ni odrasel, čeprav skušala sem biti odrasla, ki bi se morala igrati, jaz sem imela neke naloge odrasle osebe. Moja teta je uvijek rekla, kako pa ti nisi otrok? Ti moraš vse razumeti in jaz sem razumela. Tako da ta otrok bil potisnjen nekje globoko in občasno, ko pravljice pišem, jaz ga potegnem ven. Ena tamle me je prav pretegnila v metuljčku. Ja, a veste, jaz nimam vnukov, ker so se moji otroci odločili, da ne bodo imeli otrok. In je moja hči v 43. letu se je zaljubila, ločila, je stopila v novo partnerstvo in njen partner je zaželel, da bi imela otrok. In me je poklicala in je rekla, mami, a veš, odločila sem se za otroka. In sem jaz tisti večer sem rekla, kaj bom jaz podarila mojemu vnuku. In sem razmišljala. Prvo, ne živi tukaj, drugo, gre za bogato družino, v katero se je poročila. Kaj jaz lahko podarim tem svojemu vnuku? In sem napisala Babica in metuljček. In tako da je meni, in sem jo tudi objavila, jaz imam vrsto pravljic, če bi imela dosti denarja, da plačam ilustratorji in da natisnem, a veste, jaz bi napisala, verjetno imam enih 50 pravljic v računalniku. A je kakšen odlomek iz te knjige, ki bi ga želeli recimo prebrati zdajle, ker imate tak fantastičen glas za pravljice? Raje bi videla Nives, da vi preberete, ker jaz
A veste, včasih, ko začnem brati, Okay. se mi ta moja hiba posledica možganske kapi, zajecljam, ne morem brati tako tekoče. Ko da preberite, mislim, evo, res ni veliko besedila. Meni je pri srcu, mogoče tudi vam bo. Ok, greva celo prebrati. Ajde. Ali en odlomek, da ne bojo rekli, če sem normalna. Celo greva. Malo je besedila. Letel je dolgo, dolgo mali metuljček in priletel na babičino roko. Babica ga je vprašala: kako ti je ime, čarobni metuljček? Ali si deček ali deklica? Metuljček je zamahnil z levim krilom, kar je pomenilo, da to ni pomembno. Toda babica je hotela videti, zato ga je še vedno zasliševala. Ali si sonček? Ali si lunica? Ali si lastovka? Ali si zvezdica? Ali si veselje? Ali si nasmeh? A si marjetica? Ali si iskrica? Na vsako vprašanje je metuljček zamahnil z levima kriloma, kar je pomenilo, da je lahko vse, kar je babica vprašala. Ali pa ne. Nato je zamahnil s krili in odletel naprej. Letal je od hriba do hriba, dokler ni na travniku ob vznožju visoke gore zagledal deklico, ki je nabirala rožice. Kako ti je ime, čarobna deklica? Jo je vprašal metuljček. Didika, je odgovorila plavolaska. Končno sem prispel domov, je zaklical čarobni metuljček. Pogledal je v sonček na nebu in se spustil v dekličino srce. Jaz pa vem, kako je tebi ime. Ti si angel, moj angel metuljček, mu je odgovorila Didika. Hvaležno je stegnila roke proti nebu in nežno pobožala metuljčka v svojem srcu. Didika je pa moja hči, ljubkovalna. Zelo lepo. Tako da vsaka pravljica ima neki svoj pomen, ne? Absolutno. Tako Lepa. kot vsaka knjiga. Ana, preden se razjočeva obe. Obe se sva na poti, da se bova Pa na poti, da se zjokale. izjočeva. Se vrneva na astrologijo. Tam se najbolj varne počutiva. Obe sva cvere pere. Ja, zgleda. Razmerje med astrologijo in psihologijo. Kako se te dve disciplini križata, sem se spraševala. In ali lahko, oziroma kako lahko astrologijo uporabimo kot neko orodje za osebno rast in razvoj. Namen astrologije je osebna rast. Področje psihologije v astrologiji je skrito v 12 hiši horoskopa. Naš mental. Mislim, da astrolog mora biti vsestransko izobražen. Med ostalim mora poznati osnove psihologije, pedagogije, medicine, ekonomije, zgodovine. Ker vsak človek ima neki svoj poklic. Drugače je tumačiti horoskop pravniku, ekonomistu, inženirju, strojniku. Ampak dejstvo je, da se vsakega dotakne, ker vsi imamo vse v svojem horoskopu. Vseh 12 hiš, vsaka hiša ima svoj pomen. Koliko je prisotna psihologija v astrologiji? Zelo veliko. Moje osebno mnenje je, da vsaka bolezen fizičnega telesa ima ozadje v psihosomatiki. Je skrito globoko nekje tukaj v tem hipotalamusu, se skrivajo vzroki za vsako fizično bolezen v naših možganih. Jaz sem v eni drugi svoji knjigi, je Resnica, opisala sem to stanje, kako sodeluje psihologija
pri rakastem bolniku. Kaj bi bilo nujno, ko pride oseba, ki je zbolela z rakom? Da se vključi mehanizem. Prvo, psihologa. Zakaj pa šlo do bolezni? Kje se skrivajo vzroki? Preden se pristopi kemoterapiji in vsem tretmajem, ko se streže rak. Tako da mislim, da bi psihologi, da bi bilo nujno, da poznajo astrologijo. Nekateri psihoterapeuti si pomagajo, ne, z razlago oziroma pač z natalno karto tistega, ki ga terapirajo. Ne. Tako da je to ravno to, kar ste omenili na začetku, zakaj sem jaz želela. Mislim, da jaz veliko uporabljam znanje psihologije. Nisem seveda iz te stroke, ampak zelo dobro poznam in Junga in Freuda. To je, ko bi videla mojo knjižnico, videla kar zajetno metar sigurno knjig in najdem veliko odgovorov. Povezava, psihologija, astrologija je kot dvojček. Drugi del para dvojčka. Torej, tako kot sem uvodoma v bistvu vprašala, ne, kdo je dober astrolog, se v bistvu ponuja vprašanje oziroma odgovor na vprašanje tako kot na dlani, ne, da pravzaprav dober astrolog se ves čas razvija in uči. Ni to nekaj, kar znaš, ne vem, če ta planet v tej hiši to pomeni to in tako naprej. Ne. Se pravi, je to ravno tisto, da znaš povezati z življenjem oziroma z različnimi področji v življenju. Ne. Ja, moj moto je, jaz ne skušam moje kliente impresionirati s temi astrološkimi izrazi, ker se celo izogibam se. On je prišel k meni z nekim določenim potrebo, da mu pomagam, da reši določeno življenjsko situacijo. In za njega ne pomeni nič, da mu jaz govorim o konjunkcijah, o kvadratih, o pozicijah, o planetih. On želi konkreten odgovor, kako bo rešil svoje trenutno stanje. Ne? Če hočem biti koristna, mislim, da sem najbolj koristna takrat, ko istočasno pelem to, razvijem neko zgodbo v svoji glavi in predstavim klientu. Mislim, da imam zelo dober ta poslovni etos. Nikoli ne drezam v človeka, marsikaj astrolog odkrije, kar človek ni pripravljen obelodaniti. Odkriješ in homoseksualizem, in lezbistvo, in nagnjenost kriminalu. To so stvari, ki moraš do njih se obnašati, kot da nikoli to nisi odkril, niti pokazati, kaj si vse odkril. Ne? Ampak če si držiš nekih okvirjev tega poslovnega etosa, kodeksa, pripelješ človeka do točke, da se sam sooči s svojo situacijo. In točno ve, da jaz vem, in točno ve, da bo to ostala najina skrivnost in da bova dala prave odgovore. Večinoma ljudi preizkušajo astrologa. Jaz strogo se držim tega, da sem samo astrologina. Nisem jasnovida, nisem jasnočutna, nisem jasnoslušna, sem samo astrologina in se tega držim. Ampak včasih klient poskuša preizkusiti tvoje lastnosti. Takrat jasno povem, da nisem jasnovida. Če ne bo vprašanje konkretno, tudi odgovora ne bo pravega. Tako da pri tem se seveda, da pomaga znanje psihologije. Moraš presoditi
v kakšnem stanju je oseba, čustvenem stanju je, koliko je pripravljena, koliko smeš odpirati neka področja njenega življenja, da ne boš naredil več škode kot koristi. To mislim, da je zelo pomembno pri astrologu. Veste, da je bilo to, Veste, da je bilo to eno od naslednjih vprašanj, kako pravzaprav, ko vidiš v karti nekaj, kar bo kar težka preizkušnja za nekoga, kako to z nekim sočutjem in razumevanjem človeka na drugi strani predstaviti, kako se v tistem takem trenutku odločite, na osnovi tega, kakšnem čustvenem stanju je. Koliko smeš, koliko imaš pravico, ne koliko smeš, koliko ti je dovoljeno. Kodeks. Ja. In kodeks in poslovni etos. Moraš ga pustiti, da greš step by step do neke situacije, ker smo čustveno tako, bi rekla, raztrgani. Ti ne moreš dojemati niti vsake besede. Včasih je potrebno nekoga samo poslušati, pa potem povedati pravo besedo. Moraš presoditi, na kateri gumb pritisneš. Zato je pa potreben čas. Zdaj veste, pri meni čas ne igra vlogo, po kapi mogoče sem malo omejena, da imam pravi fokus, 2 uri pa pol, tako da ne glede na za katerokoli se odločimo opcijo ali sinastrije, ali solarije, ali natalne karte, ali karmične diagnostike, pri meni se vedno dolgo ostaja. Res je. Dolgo. In za mene čas je nepomemben. Prej, koliko se ukvarjam, v času, ko smo skupaj in še kasneje. Ko klient zaprem, ne vem, veste, da jaz delam že, da sem v tem primeru malo sodobna. Pred korono sem jaz že delala online, ko sem živela v izolaciji. Ampak s tem se zaključi neki osebni kontakt. Šele potem se začnejo tisto, kar mene zanima. Ne? Delam neke statistične podatke svoje. Marsikaj sem ugotovila. Astrologija me ogromno stvari naučila, veste. Ne bi me pa mogla naučiti, jaz imam rada ljudi. Jaz človeka tukaj noter imam rada, veste. Noter ga imam rada, noter ga nosim. In to je moje največje bogatstvo, kar mi je narava dala. Ana, omenila ste različne načine tolmačenja natalne karte. Teva tistim, ki se ne spoznajo na to, pojasniti razliko med sinastrijo, karmično diagnostiko. Več vrst svetovanj se dela, ne, pri vas? Ja, to so različne tehnike, ki poznajo vsi astrologi. Recimo sinastra je partnerski odnos dveh oseb, ki so v poslovnem odnosu, ki so v romantičnem partnerstvu, ki so oče, mislim, starš, otrok, soced, direktor, podrejeni. To je sinastrija. Solar je horoskop, ki spremlja dogodke od rojstnega dneva do rojstnega dneva. Jaz osebno mislim, da je zelo koristno, da človek spozna svojo natalno karto. To je osnova, zamrznjen posnetek v trenutku, ko si se rodil, ko so ti zvezde, rejnice, vsaka dala neko palčka, ta. Mislim, da se to ostane zamrznjeno in se ne spremeni. Nekatere vrste astrologije, kot recimo Džotiš, on trdi, da je vse zabetonirano. Zahodna astrologija, s katero se jaz ukvarjam, dopušča svobodno voljo. In jaz mislim, da je polovica naše usode zapisana v natalni karti,
Druga polovica je tukaj v naši glavi, v naših možganih. To je svobodna volja. Da lahko vplivamo na svobodno voljo, če obravnavamo planete, kateri povratek dočakamo. To sem rekla, tako kot v našem telesu srce neprestano dela, pljuča, jetra, ledvice, nikoli se ne ustavi, tako se tudi planeti neprestano gibljajo. In v tem svojem gibanju aktivirajo naš natalni horoskop. Recimo, Sonce potuje 365 dni po svoji orbiti, Luna potuje 29 dni, Mars potuje malo manj kot 2 leti, Venera 225 dni po orbiti kroženja okoli Sonca. V tem svojem gibanju aktivirajo planete v naši natalni karti. To pomeni, da na vsakih 365 dni naše Sonce pride v isti položaj, kot je bilo v trenutku rojstva. Luna na vsakih 29 dni pride v isto znamenje, kot v trenutku rojstva. Mars malo manj kot 2 leti. Takrat, ko pride v isti položaj, imaš možnost, ali da ta tvoj planet, ki je zamrznjen, popraviš ali pokvariš. Odvisno od tega, kaj si želiš od življenja, koliko si dojel pomen svojega življenja. Tako da najbolj pomembno je, da ti sprejmeš tudi tiste planete v tvojem horoskopu, ki so negativni. Oni so tista neka zvezda vodnica, ki ti nastavljajo ogledalo. Tako da jaz ravno iz takih negativnih aspektov v horoskopu črpam tudi nasvete za svoje stranke. Nič ne izgine. Nič nikoli ne izgine. Ampak če se naučiš, če imaš možnost, torej na vsakih 365 dni, da negativne aspekte svojega Sonca popraviš, imaš priložnost, pa dajmo, uporabimo zdravo pamet, možgane, to je svobodna volja. Ne? Imaš možnost eno ali pa drugo. Ti izbiraš. Tako da se da z dobrim poznavanjem astrologije, to so tudi del nekih mojih raziskav, torej spoznaš svoj natalni, dobiš izčrpno analizo svoje natalne karte, potem na vsako leto po rojstnem dnevu, da ti astrolog naredi solarni horoskop, te opozori na izpostavljena področja v naslednjem letu, kjer je treba dodati gas, kjer je treba se ustaviti, kaj je treba aktivirati, katero področje, ali romantičnega odnosa, ali poslovnega odnosa, in s polno paro, s polnim gasom v to področje, da se zakadiš. Ana, kaj bi vi kot izkušena astrologinja rekla tistim, dajva reči, skeptikom ali pa kritikom, ki ne verjamejo, da imajo položaji planetov res vpliv na nas in vse okoli nas? A veste, kaj bi rekla? Nimam potrebo, da kogarkoli prepričujem. Nimam potrebo, tako da običajno sem jaz v družbah, recimo, ko se začne pogovor, ne skačem v obrambo astrologije na ta način, da kogarkoli prepričujem. Poslušam, če sem vprašana, kaj povem, svoje mnenje, ne padam v ogenj. Všeč mi je bilo ena izjava Petra Prelca, tega našega skakalca, ko je rekel, na začetku teh 20 letih moje kariere sem duhovno veliko odrastel. Na začetku sem mislil, da vse vem. Po 22 letih vem, da nič ne vem.
In to je isti moj odgovor. Če nekdo napada astrologijo, zato ker je ne pozna in enači z vedeževanjem, ne bi rekla nič. Niti se ne bi nasmejala. Mogoče bi v sebi pomislim pa rečem, živi bili pa videli. Vsakega se je dotaknila ena od teh inventur v življenju. Nobenega ni pustila nespremenjenega. Nobenega. Vsi smo mi šli čez 30. leto, vsi smo šli čez 42. leto, čez 50. leto, čez 60. leto, čez 90. leto nisem še šla, ampak zagotovo sem odnesla neke pečate te inventure, tako kot vi in vsak človek. Katera inventura nas čaka oziroma Vas? Pri 30 recimo. Saturnova, prvi povratek Saturna. Kaj to pomeni? Saturn je planet, ki ga jaz zelo ljubim. Planet, ki mu rečemo astrologi učitelj mučitelj, ki nas najbolj nauči pameti, je modar, ne opozarja, strog. Slikarji ga slikajo kot suhljatega starčka, ki ima stalno prst gor, to pomeni pazi, kaj delaš, dvignem prst, ki je neusmiljen, doseže svoje. 30. leto, zato neke kardinalne spremembe. Ne? In ta lekcija oziroma ta obračun te čaka na... Vsakih 30 let. Na katerem področju? Na vseh področjih. Na vseh področjih življenja se on dotakne. Njegove lekcije so najtežje, najgloblje, najbolj modre, ampak ko ti Saturn da roko, to pomeni bravo maestro. To se redko zgodi, ampak ko da roko, to je bravo maestro. Kaj pa pri 42? Pri 42 je opozicija, vezana za Uran, je planet, ki potuje 84 let po svoji orbiti okoli Sonca. In ko pride na polovico svoje poti, dela opozicijo na naš Uran v naši natalni karti. Če si na pravi poti, če nekako plus minus 10% delaš tisto, kar je tvoja duša želi, te obogati. Če pa nisi, nekoga naredi polkovnika, nekoga pa pokojnika. Torej ti naredi kaos od življenja in te prisili preko težkih lekcij in ta inventura traja običajno 7 let. Poznate rek 7 suhih, 7 debelih let. In te nauči pameti, ne? Vrnete nazaj na avtocesto, na kateri se napačno odcepil v življenju. In to vračanje nazaj traja 7 let. No, potem Abrahama vsi poznajo, 50 zdale, ja. 50. rojstni dan Abraham. No, potem smo pa že pri drugem povratku Saturna, ki potuje pa 30 let. Pri 50 je drugi povratek Saturna? Ali... Pri 60. Pri 60, aha, ok. Sem preskočila. Zdaj mi že imamo tretji povratek Saturna, veste. To življenjska doba se je močno povečala. Poznam nekaj čez 90 let starih ljudi, ki so vitalni in verjetno bodo dočakali še četrti prehod Saturna, 120. leto. Živi bili pa videli. Ampak glede na to, da sem ravno kar praznovala oziroma srečala Abrahama, kaj to pomeni? 50. 50, a veste, prej smo astrologi jemali 42. leto za prvo polovico življenja. Torej v 43. letu nastopila je druga polovica življenja. Zdaj mislim, da je to Abraham. Abraham je ta 50, ta tretja inventura je vezana za Kirona. Je planetoid Kiron, je Kentaur.
označen je v astrologiji kot vladar znamenja strelec. Zdaj, veste, to je polukonj, polučlovek. Vlada višjim nivojem naše zavesti. Človek je dozorel, oddelal neke lekcije materije v svojem življenju, otroci so odrasli, ima streho nad glavo in se tako začne soočati z bolečino, ki jo nosi v sebi. Kiron je trajna bolečina, ki nikoli ne izgine iz naše natalne karte. Spremeni se, da se naučiš živeti s to bolečino, da ti obvladuješ njo, ne obvladuje na tebe. Torej si zadost modar, da ne greš s glavo skozi steno, da dost modar si, da dojameš, da je tvoja pot življenjska samo en utrinek, da ji dojameš, da niti ne vemo, ali je realno življenje v sanjah, ali tako, kako smo budni. Kaj, če je tisto, kar sanjamo, naše realno življenje? Torej, ne boriš se proti vetru. In dojameš, da je v vsakem horoskopu in doza bolečine, in doza veselja, in radosti, presenečenja, da vsega bi pomale. Postaneš modar. Modar. In jaz tudi mislim in se upaš pogledati globoko vase, tam, kjer je duša, tukaj nekjer je duša, ne? Da je celo medicina priznava, da obstaja duša. Jej. Priznava. In začne se ravnati v tem duhu. Ana, v bistvu ste tako lepo opisali ta leta prehoda v neko modrost, da tudi tisti, ki ne verjame, da je Saturn tisti, ki to prinese, lahko vidi okoli sebe, če se ozre po takih letnikih, da se to vse res dogaja. Ja, a veste, jaz osebno do vedeževalk gojim zelo veliko spoštovanje. Ker verjamem, da recimo oseba, ki meče ciganske karte, križov. V Španiji sem se srečala z eno vedeževalko, ki vedežuje iz kozarca vode. Neverjetne stvari ti pove. In mislim, da imajo odprt neki kanal, ki jih povezuje s kozmosom, da so zelo koristne. Kad človek potrebuje, ko je negotov, kako ravnati v nekem trenutku, ko je pri tleh, da te vedeževalke znajo narediti čudeže. Verjetno, ker človek itak sliši tisto, kar želi slišati, ne? Se pravi, neko zunanjo potrditev tega, kar že samo sebi čuti. Ja, ali pa samo zadostuje, da mu nekdo reče pozitivno. Pa bo našel v sebi moč, da to pozitivno potegne bi rekla, iz podplata. Da ti kdo reče, ti to zmoreš in ti to zmoreš. Placebo efekt je zelo prisoten. V sami astrologiji mislim, da ni placebo niti zaželen, da je zaželena modrost astrologa, ki presodi, koliko je sposobna oseba dojeti situacijo v trenutku, ko je razboljena, ko ima neko težavo, da je treba počasi dodajati tudi te nasvete, ampak koristno je sigurno. Vedeževalke znajo čudeže narediti. Jaz jih osebno zelo spoštujem. Zdaj je to več ne delam, ampak so bila leta, kjerkoli sem slišala za kakšno vedeževalko, jaz sem šla. Predvsem zato, da podpiram stroko,
potem da jih analiziram za nek svoje osebne statistike, ampak vedeževalce zelo spoštujem. Ne vse. Mislim, nekateri pa res lupajo neumnosti. Če rata, ne? Ja, te ne, ampak prave vedeževalke, srečala sem osebo, ki je fižol, bele fižol, neverjetno. In obvladam tudi te tehnike, sem se naučila te tehnike. Jaz sem pa vedno mislila, da recimo nekdo, ki iz fižola napoveduje oziroma vidi sliko, da je pravzaprav fižol sam neki, kar njemu pomaga se sfokusirati oziroma samo priklopiti, da potem skanalizira oziroma prenese sporočilo, ki ga naj bi oseba slišala. Ne? Jaz tudi to mislim, da je to neko orodje, kot neki angel, ki mu čepi na levi rami, a veste, in se preko tega, glejte, vsaka maša, ritual. Ljudje stalno hočemo neke rituale. Pokaži mi, da nekaj znaš, pa razmetamo karte, podpiramo natalne karte, astrologi, ampak vedno tisto, pokaži mi, da nekaj znaš. A veste, da je to bolj ritual. Ampak da te osebe absolutno imajo odprte kanale. Prej sem pomislila, ko sem govorila o skeptikih in astrologiji, da ena stvar, pa še največji skeptiki so sigurno že slišali, in to je retrogradni Merkur. O njem se pa res tako veliko piše in govori, da zdaj pa že tudi tisti, ki ne verjamajo, vejo vsaj približno, kaj to pomeni. In zdaj smo v obdobju retrogradnega Merkurja, rekli ste, do 25. aprila. Ja. Merkur je trgovec, ne? Veste, poleg Saturna, ki ga resnično spoštujem in ga res je numero uno za mene, Merkur je drugi. Merkur je bog komunikacije. Merkur je bog mojega znamenja dvojčka in znamenje device. Spet malo mitologije. Ko se Merkur rodil, takoj iz zibelke skočil ven in je tako občaral želvo, da mu je podarila svoj oklep in je z oklepa naredil piščal. In je tako čarobno zaigral na to piščal, ga je slišal Apolon, bog sonca, ki je čuval Zeusova teleta. In je želel imeti to piščal in je zamenil za 9 telet. Ko je to Zeus slišal, čeprav je bil Merkur bog, ga je pregnal za večne čase z Olimpa, da bi ga čez par mesecev vzel nazaj kot svojega pijarja. To pomeni, kaj je Merkur? Je bog, za boga ga imajo kvartopirci, lopovi, goljufi, pesniki, pisatelji, športniki, se spomnite zlate čelade in srebrni sandal. Je bog intelekta, komunikacije. Večina ljudi razmišlja, da je najbolj pomembna Venera, ko gre za ljubezen. Pa jaz rečem, preden greš v posteljo z nekomer, prvo boš rekel, živijo jaz samana. Kdo je bolj pomemben? Merkur. Je edini bog, kateremu je dovoljeno, da se giblje v vseh svetovih. Zemeljskom, nebeškom in smrtno. To je bog, kateremu damo, izročimo zlatnike, ki jih da na veke, in s tem plača vstop v podzemski svet Plutona. Hada. In ta Merkur je falot. On potuje samo 88 dni po svoji orbiti. In nekajkrat leto, 3-krat letno najmanj je retrogradni, to pomeni se ustavi in se vrača nazaj, da preveri, če nas je, kaj nas ni naučil.
ker ima dostop do smrtnega sveta, zaradi tega nas vrača, da preverimo, da se spomnimo tudi naših prejšnjih življenj. Lekcije, katere nismo naredili pravilno, da jih ponovimo. Kaj pa namen tega poznavanja retrogradnega Merkurja? Da ne začenjamo nič novega, da se poglobimo vase, globoko se spustimo v te najbolj temne kotičke naše duše, da vidimo, kaj smo narobe naredili in da to popravimo. On običajno dokončuje zadeve, ker smo jih začeli pred retrogradnim Merkurjem. Tisto pa, kar se ne ve, sinonim retrogradni Merkur poznamo, ampak so sence, ker ko se Merkur ustavi v tej svoj retrogradni hoji, potuje nazaj do točke, iz katere je nastopila retrogradnost. In to se imenuje sence. To je še bolj pomembno, kot pa tisto, da je retrogradno gibanje. Da se vrača do točke, iz katere je šel v retrogradnost. Ni se dobro hecati z Merkurjem. Ne s Saturnom, ampak z Merkurjem, on je falot. On je falot. Čudovito, jaz bi se lahko še in še pogovarjala o teh bogovih, o mitologiji, pa sem človek, ki načeloma, če mu daš na izbiro, boš zgodovino brala ali družboslovje, bom izbrala družboslovje. Ampak najin pogovor se približuje koncu, ki ga snimava. Ja. In imam še zadnje vprašanje, ki ga zastavim vsakemu gostu, in to je, če bi lahko Ana podoživela še enkrat en trenutek svojega življenja in ga ne bi spreminjala, kaj bi to bilo? Jaz mislim, da glede na to, da sem ženska, da imam maternico, bi rekla, kaj bi rada podoživela rojstvo svojih otrok. Tisti trenutek, jaz sem rojevla s carskim rezom, ampak tisti trenutek, ko se zbudiš iz narkoze, pa ti prinesejo dojenčka, je nekaj, kar sem začutila 3-krat, neki spokoj, neki blagoslov v prsih, začudene, pa rečem, a to je bilo pa v moji maternici. To sem jaz predelala. To. Običajno ljudje rečejo, da bi vse spremenili v svojem življenju. Tudi jaz sem parkrat rekla, zakaj, ko si razočaran, ko si razboljen. Ampak kdo sem jaz, da bi jaz karkoli menjala? Vse, kar se je zgodilo, je imelo svoj namen. Ta božanska inteligenca, ta kozmična inteligenca, ki me je ustvarila. Verjetno, kako bi se jaz upala sploh pomisliti, da bi naredila nekaj boljšega, kot je ona. Hvaležna sem to, da poznam astrologijo. To sem tako hvaležna, da dnevno se zahvaljujem, da to poznam. Pa bi verjetno bo ta moja stranka to želela slišati, da sem na začetku vam rekla, ta Barbara, predvčerajšnjem, ki mi je rekla, da se mi je zahvaljevala, je rekla, obstaja Barbara pred Ano in Barbara po Ani. In to, da imam neki dar v sebi, da to ljudem predstavim, da jim pomagam, je neskočen blagoslov, ki ga čutim. Ker mi nadomešča mi čisto vse. Otroci so za mene vse in ta astrologija. Jaz sem fanatik, astrolog, fanatik.
in upam, da mi bo uspelo še napisati teh par knjigic, objaviti. Eto, to je to. In se dotakniti še več src, kot ste se jih že. Ja, jaz mislim, da je to poslanstvo. Čudovito poslanstvo imate, Ana. Ja. Najlepša hvala za današnji klepet. Tudi vam. Bilo mi je veselje. Na koncu podcasta vedno pustim tudi kontakte gosta, tako da če je... Jaz bi še nekaj njih povedala. A veste, je ena knjiga, trilogija napisana, ki sem jo pisala v Španiji, 2000 leta je bila napisana, Ne zlomite nam kril. Okay. In ta knjiga je bila 17 let v mojem predalu. Natisnjena je bila, imela sem mojega guruja, ki je umrl, je bil Juan, kjerkoli si, hvala za vse, kar si me ti naučil. Je imel prijatelja založnika in je rekel obljubo, da bi bo objavil. V tem času bila pa recesija v Španiji, se je dotaknila založništva in ta založnik je propadel. Jaz sem pa dala prevesti, ampak je rekel, moraš pa prevesti v španščino. Jaz sem dala prevesti eni Argentinki, Sylvie Monroe, ki je prevedla v španščino, ki se govori v Argentini, ki se bistveno razlikuje od kasteljana. In ko sem jaz potem drugem založniku prinesla ta prevod, ko je videl, rekel, poslušam ti, da prevedite v kasteljanščino. In takrat je meni zmanjkalo denarja in je ta knjiga obtičala. Potem sem napisala drugi in tretji del. Jaz mislim, da ta knjiga največ o meni govori. Pa vsi mislijo, da je biografija. Jaz v tej knjigi je junakinja, glavna junakinja Alma, je astrologinja, ampak Alma ni Ana, ni autobiografija. Jaz sem želela ljudi preko teh knjig učiti astrologije. Na tak poljuben način. In vse moje knjige imajo sence astrologije, učenja. To, kar življenje je. Tukaj smo na zemlji, je materija, prišli smo, da se kaj naučimo, pa dajmo se tudi tega. In to knjigo bi res, zdajle prevajam drugi del, sem se sama lotila, prevedela na pol, je prevajalka, pa nisem bila zadovoljna in prevajam sama, ker hrvaščina je zelo bogat jezik, te finez v slovenščini ne najdeš in je treba dobro razmisliti, kako prevedeš, ne vem, sončni zahod. In mi dobro gre. In pogledajte, koliko je že to, da ti napišeš milijon besed. Tlele milijon besed. Da to res samo... debela knjiga. Koliko strani ima za tiste, ki ne bodo gledali video posnetka? Ima 500, prvi del 500... Dobrih 500? Več? 509 strani. 509 strani. Ne zlomite nam kril. Ja. Odlično. Evo to, mislim, da je to knjiga, vsak človek pusti nekaj za sabo, ne? Mislim, da bom toliko živela, da bom napisala še 4. pa 5. del. Eto, to je to. To je to. Moje sporočilo. Ana, najlepša hvala. Tudi vam, Nives. In, tudi meni je bilo prijetno. Me veseli. Mi bova pa še kakšno rekli, a ne? Absolutno. Dokler dihamo, smo tukaj. Drži.